Kurenti iz Dravskega polja in Haloz se razlikujejo od ptujskega po tem, da imajo na kapi prave kravje rogove. Za današnjega pernatega koranta je značilno, da ima na usnjeno masko prišito ovčjo kožo, katero posebej krasi nos, po izročilu bi naj bil ta rilec, podoben svinskemu rilcu, že po tradiciji, da rine naprej, torej prinaša dobro letino, prinaša blagostanje k hiši. Pod rilcem je dolg rdeč jezik, ki mora biti čim bolj strašno poslikan. Nad jezikom in pod rilcem oziroma nosom so zobje iz belega fižola, nad njimi pa brke iz sirka. Okrasimo jo tudi z raznimi zobmi, da maska zgleda čim bolj strahovito. Na mesto ušes so ob strani priterjena peresa večjih ptic, v glavnem sto gosja ali poranja peresa. Na vrhu sta dva rogova, ki sta včasih bila zlica, danes to slamo in v usne oblečena, preko katerih sta ki sta povezana in z njih visijo bogato okrašeni trakovi. Prav tako na vrhu vidimo še rože. Te po izročilu dajo dekleta svojim fantom, pritrdijo na masko, tako da jih potem med množico korantov tudi spoznajo. Čisto na vrhu pa masko krašijo še fazanova peresa. Nekoč ni bilo čisto tako. Ohranjen je opis kurenta iz konca 19. stoletja. Po tem opisu so v Markovcih naredili rekonstrukcijo in ga sedaj lahko vidimo v tradicionalni pustni povorki te vasi. Prav tako so po starih fotografijah in po spominu izdelali svojega koranta v malem okiču v Halozah. Kmečki fantje so takrat izdelovali korantije kar sami iz ostankov različnih kož domačih živali. Kape, ki so jih čez leto skrbno skrivali, so bile sprva brez vseh okraskov in dosti bolj zastrašujoče kot danes. Ker to je v resnici avtohtona maska, ker prihaja iz naših krajev, polna alternative, to lahko vsake vide, in ker je ona res polna alternative, je tako bogata, da je res v Evropi ni para. Ker je pa tistokrat v resnici za ljudi bila najpomembna žival krava v hlevu. In so rekli, krava bo maska, da bi pa bila večja moč nad hudičem, so se pa odločili, da bi še ostale živali dali na masko. Masko začeli izdelovati tako, da je simbolizirali kravlji rogovi kravo, peruti kokošje ušesa kravja, sirka, brke, ki se vidijo še zrna, pa bi neplodnost in tudi pomet metle izpred domačega praga, da se bi zima odmakla in da bi hodiča odmeli z metlo, da se ne bi jim več vrnil. Jezik pa naznanja, ko kurent leče po vasi in preganja hodiča z vasi, tisto moč, tisto silo in tisto lakoto. Čekane, kot sami čekane, pa bi naj naznanjali domačega mrjahca, ki bi naj bil predstava za vse domače svinje in tudi za vso plodnost v hlevu. Potem še pa imamo fižol, tako da tudi na sebe so dobro pomislili, takrat v njihovih časih je bil fižol zelo pomembna hrana. Izdelali so kožuh iz ovčje kože, ker v njihovih časih je ovca bila zelo pomembna pri hiši. Korantovi opravi sodi tudi kožoh, danes ga šivajo z 4 do 7 ovčjih kož, seveda odvisno od fanta, ki ga bo nosil. Okrog kožuha si korant oprta 5 kravjih zvoncov, ki visijo na verigi. Z njimi zganja hrušč in s tem odganja po svoji tradiciji že zimo in kliče pomlad.
prvobitni zvonci bi naj bili prav kravje, ki vsak, v vsake hiši je bil neki vodilni zvonec, ki je vodil krava, prva krava bi naj imela ta zvonec. Zvonce je bilo rezalo malo, takrat je bilo to mogoče 20 zvoncov zazvonilo po cele vase. Na hrbtu so imeli en sam zvonec, saj na vsaki kmetiji nosila zvonec le krava vodnica. V roki so vihteli lesen kol, ki jim je služil za obrambo, obenem pa je pomenil tudi simbol moškosti. V roki ima korant ježavko, to je daljši leseni ki, na koncu katerega priterjena ježeva koža. Korant obvezno nosi ježavko v levi roki, saj za desno roko, ko pride k gospodarju na dvorišče, želi dober dan, želi dobro letino, v glavnem sežeta si v roko. Zdaj so pa vedeli, da bi tudi mogel imeti neko orožje korant. Izdelali so pa ježav. In ne živalsko, temveč rastlinsko. Rastlinsko pa zato, zelo pomembno, ker ježavka je pa iz kostanjevih olupov. Na kostanjevih olupkih je krava preležala 6-7 mesecev v tisti dolgi zima v hlevu. In ker to ni prijetno, to pika seveda, ne, živino, tako da so oni so dali na kostanjevo palico, mogoče z smolo naleple, ki se cilila iz drevja, ali mogoče s kako špagotijo privezali gor. In tak, da je dobil kurant svojo orožje. Na nogah ima korant gamaše, ki so zelene ali rdeče barve. Te so pletla dekleta na poseben bodičast način. Služijo poleg okrasja tudi temu, da so korante grele v noge, saj kožuh ni segal dlje kot malo preko kolen. Korant v svojem skoku seveda v deklet zbira tudi rutice oziroma robčke. To so bili moški platneni robčki po starejšem izročilu, danes zbira tudi rutice, od punc pobira šale. Danes jih vežejo na ježavko. Včasih so koranti vezali te robce izključno na verigo. Obhodi kurentov so se praviloma začeli po svečnici in končali na pepelnično sredo. Skupine so hodile po domači in sosednjih vaseh od hiše do hiše. Njihov prihod k hiši je pomenil srečo v prihajajočem letu. Na dvorišču so nepretrgoma skakali, kar je pomenilo, da želijo rodovitnost in dobro letino. Kapa se zunaj ni smela nikoli sneti. Le v hiši, med pogostitvijo so jih gospodar in domači lahko videli brez nje. Kadar pa se je kurent pred kakšno hišo povaljal ali pokotal po tleh, tisto leto tam zagotovo ni bilo sreče. Naša sekcija deluje že dobri 20 let. V naši sekciji je 40 članov in seveda imamo 15 do 20 članov pomladka. Vsi naši člani izhajajo iz Rogozniške, Plesne četrti, to so iz vasi Rogoznica, Nova vas, Žabjak, Kica, Valovla in seveda tudi Podvince. Ne. In posebna čast naše skupine pa je, ko lahko v času pusta čujemo kot prijatelji, kot koranti naših vaščanov, sovaščanov iz Premestne četrte Rogoznice, ki jih obiščamo z veseljem v času pusta in ki se skupaj poveselimo te zmage pomladi nad zimoj in jim želimo z vsakim našim prihodom domov zdravo leto, potem obilo letine in da bi bilo v letu, ki prihaja vse naj. In seveda, ko so oni prileteli ko hišo z neko dobro željo, takrat niso voščili za debelo repo. Temveč z eno lepim verzom, tudi jaz kot mali otrok sem se ga mogel naučiti, ko smo šli po vase. Ko je prišel gospodar in gospodinja iz hiše, je en stopil verjetno pokač ali sejalka pred virta in gospodinjo z lepo željo,
Bog vam daje dosti icek, dosti picek, dosti pujsek, da še bi nam nekaj stran dali. Iceke so bile kraveca, pujseka so bile svinja. In to je bilo tisto, in Boga so mogli zraven vneti. Če brez tega ne bilo, pol ne bi verjeli v to, ne? V zvezi z običaji in izvorom kurenta obstaja veliko hipotez. In verjetno še dolgo ne bo dokončno pojasnjeno, kaj je v resnici prvinsko in kaj je novejši dodatek. Kurentova drugačnost in izjemna popularnost pa se ne kažeta toliko v njegovi etnološki podobi, ampak v njegovem vplivu na kulturo in umetnost. Kurent je bolj kot drugi podobni liki v Evropi motiviral najrazličnejše raziskovalce, umetnike, bodisi filmske ustvarjalce, slikarje, kiparje, fotografe in podobno, da so se z njim ukvarjali. No, ko sem pol razmišljal, v čem se pa v bistvu naš kurent razlikuje od vseh teh drugih podobnih likov, pa sem prišel moče do nekega presentljivega zaključka, da po sami v svoji podobi ne toliko, kot po različnih teh novih mitologijah, ki se vežejo na te tradicije. Postaja tudi nek zelo pomemben vizibilni nacionalni simbol, se pravi tudi neka vizualija, po kateri razlikujem lahko Slovenijo od drugih evropski držav in tako naprej. Ta plejada najrazličnejših njegovih novih mitologij je neverjetna in prav tem se razlikuje, ne, od drugih podobnih likov. Čeprav je popularizacija njegovega lika največ pripomogla k njegovi slavi, je ponekod tudi najbolj kritizirana. V Markovcih in drugih vaseh okoli Ptuja ter v Halozah se borijo proti vse večjemu izrabljanju njegove podobe v komercialne namene in se trudijo, da bi njegov lik vrnili nazaj v okolje, odkoder pravzaprav izhaja. Jaz tega ne zato raziskujem, zato da bi se mogli kurante nazaj, na primer, vrniti v prvo bitnost izvirnega kuranta. To bilo malo smešno, ker skoraj danes že nemogoče. Ker že vsaka vas ima neko svojo tradicijo. Pol pa jaz delam zato, da bi mi kuranta zaščitili, da bi bil zaščiten lik, in ostal demonski lik. Večine ljudi nikoli ni toliko zanimala kurentova tradicionalna osebina, pač pa bolj nekakšna nostalgičnost in obujanje spominov na stare, dobre čase. V nas samih pa je odločitev, ali nam je bližji arhaični kurent z vso svojo skrito simboliko, ali pa ga raje vidimo kot maskoto, blagovno znamko, umetniški izdelek ali ne nazadnje tudi kot nacionalni simbol.